Pozdravljeni v Sensinem podkastu Modra soba, prostoru modrosti, znanja, izkušenj in navdiha. Z vami sem Maja Megla, tokratni gost je pater Karel Gržan. Pogovarjava se bova o marsičemu, predvsem o odtojenosti od sebe in od stiku s sabo, o družbi in človeku, enoumju in kritični distanci, o hipnotiziranem in svobodnem posamezniku, o odtojenosti človeka in posledicah te odtojenosti, o stiku s sabo in pristni bližini v odnosih, o informiranosti in duhovnosti, ter zakaj je, če citiram Karla, nespodobno, da drugi mislijo namesto nas. Ampak naj ga najprej predstavim. Pater Karel Gržan je rimsko-katoliški duhovnik in pisatelj. Pri 18 letih je vstopil v red bratov Kapucinov. Diplomiral je na teološki fakulteti v Ljubljani, tam tudi magistriral, doktoriral pa s področja literarnih ved na filozofski fakulteti v Ljubljani. Verjel je v izročilo svetega Frančiška in je svoje življenje želel posvetiti revnim. Med drugim je za eno leto postal brezdomec in na to ustanovil moško ter kasneje žensko komuno za odvajanje od drog. Veliko se je ukvarjal s problematiko zasvojenosti in dal pobudo za ustanovitev društva, ki povezuje zdravljene odvisnike. Po letu 2004, ko je prejel v soupravo župnijo Jurklošter, je tam v starodavnih ostankih Kartuzije s pomočjo strokovnjakov prišel do več odkritij. Zelo verjetno je našel mesto pokopa Veronike Deseniške, ki so ji v 15. stoletju sodili na prvem zabeleženem čarovniškem procesu na Slovenskem. Njegovo najpomembnejše odkritje v dolini Gračnice pa so številni megalitski spomeniki umeščeni v prostor po zvezdnih koordinatah. Je avtor številnih knjig, piše v stiskah sodobnega človeka, knjige za otroke, mladino in odrasle. V zadnjem času so odmevale knjige, kot so Vstanimo v sužnjstvo zakleti leta 2016, na to 95 tez pribitih na vrata svetišča kapitalizma za osvoboditev od zajedavskega hrematizma, knjiga, ki je šla leta 2017, na to so humorne, krajše zgodbe Jaz, Charlie Chaplin iz leta 2018, 95 tez za izhod iz slepe ulice vzgoje in izobraževanja izšla je leta 2019 in na to letos Ta krasni nori svet, Človeštvo na prelomnici. Vse te knjige so išle pri založbi Sanje. No, Karel pa svojo kobilo Kapro živi v spokojnem zavetju na kmetiji pod Raduho. Dobrodošel, Karel. Lepo zdrav tebi in vsem, ki se družijo z nama. Karel, z uvodcem jaz v bistvu res bi spregovorila tako o dveh temah, o odtujenosti od samega sebe in o pristnem stiku samih sabo. Ampak za uvod, za ogrevanje bi rada podelila eno zgodbo, ki me vedno gane in ne vem, če jo bom zmogla, do konca sem potrudila. Zgodba, ki me vedno gane, pa sledeča. Pride človek Bogu in mu reče, oče, gledam, sprehajala sva se po pesku, gledam, vedno so bile dvojne stopinje. Ampak takrat, ko mi je bilo najtežje, kje si bil, takrat so samo ene stopinje v pesku. In Bog reče, ljubi sin, ljuba hčerka, to so bili tisti trenutke, ko sem te držal v rokah. Res ganljiva zgodba. To sem slišala pred 20 leti, vedno znova, ko jo sama pri sebi si ponovim megane. In to zaradi tega, ker mi ta zgodba meni predstavlja tist čas teme, ko smo v najtežjem, je čas, ko pozabimo na svojo lastno moč, svetlobo, na tiste talente, ki nas poganjajo, na svoje poslanstvo, na lepoto, na božansko, skratka na vse tisto, kar je življenje, ki se živi skozi nas. Ne? In to je čas, ker mi to pozabimo, ko nas življenje samo nosi skozi življenje. Ne?
Me pa zanima, Karel, kaj je tebi Bog, kaj tebi predstavlja pač to nekaj, čemur pravimo Bog? Ja, to nekaj, čemur pravimo Bog. In je zelo osebno. Sam osebno nimam predstave o Bogu. Zdaj bo rekel, kdo je, ampak Jezus, ne? Ne gre pozabiti, da on, ki je nad vsem, pa vendar je tudi vsem, kot pravi apostol Pavel, se je na človeku dojemljiv, razumljiv, sprejemajoč način približal. To, kar pa sam zaznavam in prepoznavam v izkustvu, ko iz površnosti vstopim v globino, se prebudim v globino samega sebe, tam, kjer je dotikališče, stičišče med nebom in zemljo, pa zaznavam preprosto kot objetost, sprejetost, lahko bi rekel celo zagledanost v to, kar sem sam v svoji resničnosti. Ne? Mnogi nam želijo samo dobro v tem svetu in nas zato, ker želijo, da bi bili v tem, za ta svet uspešni, na nek način nas odtujijo od nas samih in potem začnemo igrati pričakovane vloge. Ko pa stopim v kapelo, ko se s preprostimi molitvami prebujam v zaznavo svetega, tam pa zaznam, da je on, ki mu rečemo Bog, to, kar rečemo Bog, zagledam v moje osebno resnično. In prav to, ta sprejemajoča ljubezen mi pomaga, da se počasi vračam nazaj k samemu sebi, k izgubljenemu Karlju, ki je moral skozi proces vstopanja v realnost tega sveta zapustiti samega sebe, se odtujiti, da bi bil uspešen, da bi bil v kontekstu pričakovanega. Zato je zame v izkustvu Bog nekaj najlepšega. Tista najbolj globoka osebna intima, moj jaz v njegovem jazu, moja ljubezen v njegovi ljubezni, je ta sveta enost, je ta zlitost v enost. Je, brez tega ne morem, zato se moj dan začne in moj dan konča v prebujanju, v ta objem, v ta občutek globoke sprejetosti, ki mi potem tudi na nek način me je odprl to, da sem zvedal, da iščem vsakem človeku njegovo osebno resnično, ker mi potem tako lepo, ker potem nisem tudi ob človeku sam in verjamem, da je tudi on potem ob meni lažje, sam svoj, v svoji osebni resničnosti. In to se mi zdi tako lepo. V odnosu do Boga in v odnosu do vsega, kar, v čemer on odseva. Hafiz pravi v eni svoje pesmi, da se je Bog odel v raznolike stvari, da se je lahko, igral. Ja, in ni odet samo v podobo človeka, ne. Je to v podobo vsega, kar nas obdaja, kar utripa v življenju. In lepo je biti sočuten, zaznaven, igriv v tem odnosu. To je zame približno to, kar rečemo Bog. Zdaj sva nekako, se mi zdi, kar oba nekaj ganjena. Ja, kaj pa ta ganjenost, ki običajno spremlja ali pa pogosto spremlja to globok, tist globi stik s tem, kar ti zdaj opisuješ, ne? Običajno pride do, pogosto pride do te ganjenosti, ko se odzove celota bitja, ne? Ja, ker v bistvu je nekaj podobnega, kot takrat, ko prideš domov. Ne? Ko prideš v svoj dom, pa si ganjen. Ko prideš k samemu sebi, ne? Iz odtujenosti, si ganjen, ker prideš domov. In ker tam toliko tega najdeš v pristnosti, v domačnosti, v prijetnosti, v toplini, v žlahtnosti, v tem, kar iščeš, v tem, po čemer si hrepenel, pa mogoče nisi niti znal najti poti nazaj, ker si še vedno mogel igrati vlogo pričakovanega. Ne? Ja, zdaj se seveda tu zastavlja vprašanje, kaj te napoti k tebi samemu? Ne vem, mogoče, ko nisi mogel več igrati, ko nisi mogel več ustrezati, ko si sicer skušal ustrezati, biti priden. Sam se spomnim recimo
pred tistim letom, ki si ga omenila, ko sem stopil na ceste sveta kot brezdomec. Ne. Mene je vedno pritegoval lik svetega Frančiška Asiškega, njega pa je pritegovala zgodba Jezusa, ki ni živel v neki varni hiši oziroma nekem samostanu, ampak je dejansko stopil, kot bi rekel Stanko Majcen, naš veliki dramatik, mislec in mistik na blatne in prašne ceste tega sveta, da je bil sočuteč, sopotnik tistih, ki so na cestah sveta. To je potem ponovil oziroma to je bil navdih za svetega Frančiška in tudi mene je vedno znova pritekovalo to sopotništvo. Ne, in sem si izprosil potem, ko sem si izprosil tisto leto, da sem lahko živel brez centa v žepu. In to je bilo najbolj fantastično leto, najbolj uresničeno leto mojega redovništva. Ne. Takrat, sploh ne vem, kako sem prišel zdaj na to leto, ne, takrat sem bil to, kar sem. Nisem igral vlog, pričakovanih vlog in tudi ljudje, ki so me takrat srečali, so zapustili pričakovane vloge in so bili v pristnosti in to je bilo tako lepo, bi rekel, prebujeno bratstvo v sočutenju, v sopotništvu, ne, ampak žal nisem imel dovolj vere, zaupanja in potem je bilo to leto samo leto in ne več. No, ali so prišle pač kakšne druge situacije, ki nas preizkušajo, ampak zdaj le, ko to pripoveduješ, sem se spomnila ene meni zelo ljube misli od Dalajlame, ki sem jo zelo pogosto navajala in ker je tako navdihujoča. Bilo je v 80-ih letih neka nemška revija je opravila intervju z Dalajlamo in na koncu ga, čist na koncu intervjuja, ga ta novinar vpraša Dalajlamo, za kjer ga vemo, da se vedno smeji. On je ta utelešena radost. Ne? Mm-hmm. Res se vedno smeji. Dobrovolen je, prijazen, ljubezniv, hihotav, razigran. In seveda ga je novinar vprašal, kako je to mogoče, kako je lahko res vedno tak. Jaz sem bila z njim parkrat po cel mesec. On je res vedno tak, kako je to mogoče. In potem mu Dalajlama odgovori preprosto, zato ker sem vedno to, kar sem. Pristen, ja. Ja. Se spomnim. On ne igra, nima vlog, nima mask, pač je to, kar je v pristnosti svojega bitja in to prinese tisto svobodo. Ja. Se spomnim, ne, ko je pripovedoval, ne, ker imajo pač oni imajo obroke določene, ne, vmes pa nič. Ne, in potem ga je en vprašal, in kaj če pride vmes skušnjava, da bi vzel kakšen kulaček, kaj naredite? In je odgovoril, vzamem ga. Torej pristno, ne, torej iz tiste šablone je šel v igrivost, v pristnost. In to je res nekaj zelo osvobajajočega. Ne. Ko nisi več tu sam sebi in ker je potem ti vse bližnje. Ne. To je v bistvu bilo tudi napotilo že v Delfih, delfskega svetišča. Ne. Na Apolonovem templju je pisalo, človek spoznaj samega sebe. Ne. Ampak ta Apolonov tempelj je na nek način predstavljal zunanjo strukturo človeka. In človek je bil povabljen, da vstopi v notrino, ne samo templj, ampak samega sebe. In ko se prebudiš v notrini lastnega jaza in ko je človek vstopil v notrino tega templja, ne, je prebral nadaljevanje napisa zunaj, človek spoznaj samega sebe, znotraj pa in spoznal bo svet in Boga. Ko nisi več tuj samemu sebi, ne, ko si v srčiki lastne biti, je tam dotikališče, je tam svet prostor, kjer se dotikaš vsega, vse moje definicije Boga je moja bit v biti, biti. Ne? Torej, moja bit v biti, pisano z veliko vsega bivajočega. Ne? Tam se dogaja ta igrivost, ampak mi dejansko se moramo povrniti, nam mora nekdo pomagati, da se povrnemo v srčiko lastne biti in civilizacija, ki se prebuja, verjamem, da bo dala velik poudarek prvič. Nikogar izgnati od samega sebe, ne? Vsakega prepoznati v čudnosti in zato čudovitosti in čudežnosti njegove osebnosti,
in potem tistim, ki pa so na nek način bili že odgnani, pomagati z sprejemajočo ljubeznijo, da se bodo povrnili nazaj k sebi. Ne? Ker tisti, ki želijo manipulirati, kaj najprej naredijo? Izženejo nas od nas samih, ker tudi samim sebi zelo lahko igramo vloge, ki nam jih pripišajo ali napišajo ali pa zapovejo tujci. A lahko, Karel, mi to malček bolj razpreš pa pojasniš, v čem se kaže ta odtujenost od samega sebe v sedanjem času, v sodobni družbi? Mogoče najprej, kako to uspejo narediti. Ne? Star želi otroku samo dobro in je zato zelo pozoren, ali otrok ustreza normativom uspešnosti tega sveta. In ker mu želi samo dobro, če ne ustreza dejansko, mu starš govori otroku predvsem samo to, kar ni dobro, ker mu želi dobro. Ne? In otrok, veste, je zelo intuitiven, zaznaven in otrok vidi, v čem ga starš pričakuje, da bo potrjen kot vreden. Vsak od nas pa želi biti vreden. In to je en zelo, bi rekel, pretkan način, kako nas oddalijo iz srčike naše biti v pričakovano vlogo. Ker seveda tisto, kar zmoreš, potem pokažeš in potem se to začne, potem seveda še mnogo, mnogo intenzivneje v procesu izobraževanja. Ne? Ja, na, mi dva imamo tukaj kavico, ne? Če bi imela tule recimo zelišča, raznolika zelišča, pa tule vroča voda in bi si vsak izmed naju naredil svojo kombinacijo čaja z ne vem katerimi zelišči. Potem, ko bi poskusila čaj, bi rekla, moj čaj pa je dober za to in to. Ne? Ti bi rekla, moj čaj je dober pa za to in to. Nihče ne bi rekel, moj čaj pa ni, ne? Je slab. Ne? To znamo pri čaju, ne znamo pa pri ljudeh. Ne? Ko vstopi nekdo v proces izobraževanja, bi ga morali prepoznati v odličnosti njegove osebnosti. Tak pa ga normiramo ne samo jabolka, kakšno mora biti, ne sme biti ne prevelika, ne premajhna, da lahko gre v supermarket, ampak tudi nas. Ali ustrezamo normativom, ne? Ne prepoznajo nas pa v čudovitosti, osebne izvirnosti in kjer blesti vsak v polni vrednosti njemu danih talentov. Ne? Mi dejansko ocenjujemo predvsem racionalno inteligenco, ne? Koliko si zapomniš, ponoviš, koliko ustrezaš tem normam. Ampak, veste, to je samo ena od inteligenc. Ne? Inteligencija je cel kup in ta racionalna niti ni najbolj bistvena za žlahtno sožitje. Ne? Je zelo pomembna socialna, čustvena inteligenca, estetska, duhovna, praktična. Ne? Inteligencija je cel kup. Ne? In ko dobimo mi v zaupanje eno osebo, enega otroka, mi bi ga mogli predvsem prepoznati v polni vrednosti. Ni bolj ali manj vrednih, ampak je vsak v polni vrednosti, v izvirnosti, v koktejlu njemu danih inteligenc. Se ta avstrijski dokumentarec Abeceda je pokazal, ne, da je prinesel podatek statistični, da je 98% ljudi visoko nadarjenih. Ne. Jaz pravim, da, jih je, da je to 100%. Kajti nekateri ljudje so rojeni v ta čas in prostor z izjemnim poslanstvom, da ta čas in prostor srčijo. To so otroci ali pa ljudje, ki imajo izjemno, intuitivno, srčno inteligenco. To se vedno spomnim, ko me je poklicala mamica enega od otrok z Downovim sindromom in rekla, veš, kaj mi je rekel, moj rok. Sem rekel, kaj je rekel? Rekel je, mami, kruh ima pa mehko dušo. Ne? To bi pripisali mogoče Neži Mavred, Tonetu Pavčku. Ne, to je rekel otrok, ki je bil vrojen v ta čas in prostor, da bi ta čas in prostor srčil, ne? Da bi dvigoval v sožitju z ostalimi socialno, čustveno inteligenco. Mi pa te ljudi odstranimo. Mi je pripovedovala
Desa Muk, ki je delala na začetku kot v nekem vrtcu, kjer je bila kombinacija, kjer so bili otroci z posebnimi potrebami, taki, ki teh posebnih potreb niso imeli. To je velika past, na katero bom upozoril. In bila so tudi skupine brez posebnih potreb. Ne? In reka, kako visoko, višjo inteligenco, čustveno, socialno so razvili otroci v kombinirani skupini. Ampak kje je zdaj tukaj? Ne? Vsak otrok, če je oseben, je poseben. In že to, ko mi rečemo, ta pa je s posebnimi potrebami, smo pokazali, da smo pa končno one pa druge pa uvrstili v industrijsko proizvodno vzgoje in izobraževanje. Ker niso več posebni, torej, ampak smo jim zbrisali posebnost in jih bomo lahko na nek splošen način ocenjevali. Ne? Tu je ena silna, silna past, v katero nas ujamejo, ampak zaves se prebuja. In sem osebno prepričan, da bomo kmalu ugotovili na izkustvu lastnega jaza, da smo mi vendarle posebni, ampak samo zato, ker smo osebni. Zelo rad rečem, da sem čuden, ampak potem pa zelo takoj dodam. Samo zato, ker sem čudežen in čudovit. Brez te čudnosti, ni čudežnosti in ni čudovitosti, je neka splošnost. Je potem, bi rekel, podrejenost tej pasti, komercializacije človeka, kjer ga ti več ne vidiš osebnega, ampak samo še zgolj funkcionalnega. In zato je tako zelo pomembno, da ob vstopu v proces izobraževanja, ker ti starši so predhodno pričakovali otroka v ustreznosti koncepta, kot ga sedaj ima ta svet, samo zato, ker so vedeli, da bo prišlo v ta sistem, v katerem ne bodo v izhodišču prepoznali slehernika v polni vrednosti njemu danih inteligenc, ne? Na eni strani, zakaj? Ker tam, ker zmoreš, to moreš. Tam boš sebe razvil, ker boš v poslanstvu dejansko potem lahko plemenito, dopolnjujoče plemenito to družbo. Ne? Ampak mi predvsem takrat cenimo, oziroma za to, kar ceniš, oceniš, ne? To racionalno inteligenco, ki pa ni bistvena, je pomembna, ampak ni bistvena za žlahtno sožitje. Ne gre pozabiti, da so na Nürnberškem procesu sedeli tam na zatožni klopi pred veliko število doktorjev znanosti. In tudi eden velikih mislecev preteklega stoletja, Martin Heidegger, ne, briljanten um, ampak vendarle fan Adolfa Hitlerja, ne. Kaj ti pomaga visoko razvita racionalna inteligenca, če ni čustvena inteligenca? Ne? Potem tudi vstopajo v izobraževanje na določene fakultete ljudje, pri katerih bi se pričakovala tudi čustvena, socialna inteligenca, ampak oni so dokazali samo to, da so pametni, ne? Na nivoju racija, potem pa imaš na določenih mestih v službah ljudi, ki tam ne bi smeli biti, ker ne upravljajo poslanstva, ampak samo, bi rekel, stroko, ne, brez občutka do sočloveka. Torej, tako je ob vstopu v proces izobraževanja prepoznati slehernika v koktejlju nemodanih inteligenc. Torej tam, kjer je, ker ima talente, po drugi strani pa je zelo, zelo pomembno prepoznati tudi področja šibkosti. Zakaj? Ker je področje šibkosti vzgojni optimum za usposabljanje dopolnjevanja in sodelovanja. Imamo levo pa desno roko, imamo uspešno in manj uspešno področje svojega življenja. Tam, kjer sem uspešen, bom pomagal, tam, kjer je nekdo manj uspešen, ampak tudi on bo pomagal meni tam, kjer sem jaz manj uspešen. Torej, iz koncepta izključevanja gremo v koncept dopolnjevanja, predvsem pa, bi rekel, tega, bi rekel, spoštljivega odnosa do polne vrednosti slehernika v izvirnosti njegove osebnosti. To gre torej za ta dopolnjujoči koncept, ne pa izključujoči, ki ga tudi ob vstopu v proces izobraževanja vadijo skozi igre,
ki so zame pedagoški škandal, recimo igra med dvema ognjema. Bravo, Karel, ker to sem jaz tudi sovražila, ker sem bila v osnovni šoli. Sovražila sem to igro, da moram drugega z žogo stovčiti, da ga moram zadeti, da ga moram onemogočati. Ne? Mislim, bilo mi je organsko kot otroku odbojno in tuje. In prišla sem k očetu, ki je profesor telesne vzgoje, se spomnim, sem mu prav rekla, da je to nagravžna igra. Mislim, da kdo jo je uvedel, da to bi bilo treba jo odstraniti. Ampak mnogim je bila pa všeč, ne? Pač mojim prijateljicam, ne, ali pa sošolkam, sošolcem. Platon bi tu zastrigil z ušesi, ker on je zelo rekel, pazite, kakšne zgodbe pripovedujete otrokom. Igra pa ni samo zgodba, ampak je modeliranje koncepta delovanja kasnejšega. Najprej nas pri igri med dvema ognjema razdelijo na dva pola, potem se pa zbijamo, da se potem lažje kasneje ubijamo. Ne? To, kar smo priče, ne, v teh vojnah, ne, enega oblečejo v modro uniformo, enega, kaj znam, zeleno, in potem človek človeka zbija oziroma potem kasneje ubija. Ne? To in nazvanejo naši in vaši. Ja, ampak zato je rekel Platon, ne? Pazite, kakšne zgodbe, to so manipulativne zgodbe, v katere nas ujamejo zato, da potem lahko z nami ravnajo, kot ni dostojno za človečnost, ne? Ampak nam so že vtisnili v tiste občutljive možgane koncept delovanja. Zato je Platon opozarjal, pazite, kakšne zgodbe pripovedujete, mi pa te zgodbe ne samo pripovedujemo, ampak jih že igramo. In bom povedal potem model, ne, ki se tudi dogaja v kontekstu izobraževanja v neki občini, potem župan časti zaključni razred osnovne šole z paintballom. Ne. To pomeni, se veste, tisto obstreljevanje in eden od nadebudnih udeležencev tega je mi je rekel, kak sem ga šicnil v glavo, ful je bilo dober, škoda, da ni bilo zares. Ne? Veste, kaj je to? Ne? V kaj, in, ampak to je še vedno zaključni izlet, mislim, da je še vedno v kontekstu izobraževanja. Če se v kontekstu izobraževanja vtisne v otrokovo nezavedno in zavedno koncept dvobojevanja, nas potem z veliko lahkoto pokličejo na nabor in rečejo, streljal boš na ono stran, kjer so ne naši. Sej so nas že v prvem razredu osnovne šole usmerili v kontekst zbijanja. To je, zame je to pedagoški škandal in sem prepričan, da ga bo zgodovina kot takega tudi prepoznala in označila. In ne bodo mogli verjeti, da se je v nekem času dogajalo to v kontekstu izobraževanja. Platon pravi zelo jasno, potrebno je domisliti igre sodelovanja, dopolnjevanja. To pa ni igra med dvema ognjema, ampak je, kaj zvem, je glasba. Platon zelo opozarja na glasbo. Ne? Mi Slovenci smo rojeni za to, da znamo na nek način sodelovati in se usklejevati za skupno dobro. To dokazuje naše večglasno petje. Ne? Nas drugačen glas v osnovi ne moti. Razen, če nas v to usmerijo. Ne? Ko nam reče, poglej, on je pa drug. Ona pa poje sopran ne tako kot alt, kot ti alt je najlepši, sopran ne bodi ga treba. To ni v kontekstu slovenske mentalitete. Pri nas pojemo štiri glasno v lučah, odkoder prihajam, poje celo šest glasno. In imamo sposobnost, da več glasje uskladimo v skupno dobro. To pa pomeni v harmonijo, v sožitje. Tudi če greš na vrbo, še zdaj vidimo kamne v krogu, kjer so predstavniki vasi sedli in drug drugega slišali, da so se uharmonizirali, uskladili za skupno dobro. To je kontekst. Nas so izgnali iz tega, kar zmoremo v to, bi rekel, smrtonosno polarizacijo, ne, v kateri drug drugega zbijamo. Ampak tudi zato, ker so nas v to vadili celo v procesu izobraževanja in ker smo mi to sprejeli, da pač tako mora biti, ker smo bili pohvaljeni, če smo na koncu zmagali, ker smo vse druge ven zbili.
To je tako grozljivo, slaboumno, nedopustno. Neempatično, neetično. Skrajno, skregano z minimalno logiko, ki še hujše potem recimo, ko sem bil priča na enem debaterskem tekmovanju, ne, ki je potekalo na ta način, da so postavili neko trditev in potem so jih razdelili, vi boste zagovarjali za, vi boste zagovarjali proti, potem bomo pa ocenili, ker je bil bolj uspešen. Ni bilo pomembno, kaj je resnično, ni bilo pomembno medsebojno osvetljevanje, dopolnjevanje, ampak je bilo pomembno slepo zagovarjati za ali proti. Retorični dvoboj. Ja, ne? S katerim se vzgajajo šefiči, kajti ti ljudje, ki grejo na takšne tekmovanja, so miselno prožni, ampak jih ti modeliraš v to, da bo slepo zagovarjal za ali proti to, kar mu bo naročeno, ne, od avtoritete, ne glede potem, ko bo šef, ne glede na to, ali je etično, ali je dopustno, ali je na nek način v kontekstno žlahtne človečnosti. To bo šef, ki bo znal slepo zagovarjati in izvrševati ukaze. To je vzgoja. Berimo živalsko farmo od Orwella. To je kontekst te vzgoje. No, to je naslednja tema, ki sem jo hotela tudi s tabo odpreti, ta uniformiranost pogleda na neke procese v sodobni družbi, uniformiranost v tem smislu so zopet ljudje razdeljeni na dve skupini, ena gleda na ta način, druga gleda na drug način in se poistovetijo z gledanjem določene skupine. Ne? In ta pomankanje, saj jaz ga tako doživljam, kritične distance intelektualcev do procesov, ki se v družbi danes dogajajo. Kritična distanca pomeni samo to, da človek ne stopi za eno brezpogojno čisto resnico, ki jo ponuja potem naprej, čisto resnico, absolutno, kot absolutno resnico. Zakaj, kako je do tega prišlo na take množične načine, zakaj? Ljuba mi je tvoja, zelo pogosto poveš primer Tomaža Kvinskega, ne, tam je zelo ljuba, no pa bom tebi prepustila, da jo ti ubesediš. Ja, zopet smo pri procesu oblikovanja. Vzgoja in izobraževanje ima usodni pomen in je dejansko prevelika skušnjava za manipulante, da ne bi vstopili v ta proces. Ne. Ja, pri nas je zdaj tako, če hočeš iti k Birmi, ti pač postavijo pred tebe avtoriteto enega patra in dobiš vprašanje in odgovore in potem narediš izpit. Se ni vedno tako, ampak marsikje pa je tako. In če pravilno odgovoriš, torej samo odgovoriš, kar ti avtoriteta naroči, bo šel k Birmi. V šoli pa je podoben sistem. Pred tebe postavijo avtoriteto in ona ti pove resnico, ti to ponoviš in petko dobiš, ne? Bi rekli vse, kako pa naj drugače. Ja, recimo, omenila si Tomaža Kvinskega, srednji vek, ne, tako imenovani mračni srednji vek. Če je bil takrat mrak, kaj je potem sedaj? Kajti v tistem mraku je bilo mnogo bolj svetlo. Ne? Kako je potekal proces izobraževanja? Oziroma, kako beremo, recimo, če bereš originalu Tomaža Kvinskega, neče bere zdaj, kaj pišejo drugi v njem, ker zdaj boš prebral, Tomaž Akvinski je rekel, torej je to res. Tomaž Akvinski ni tako napisal. Ko piše Tomaž Akvinski o določeni vsebini, najprej napiše, zdi se, napove, o čem bo razpravljal in potem v dveh, treh stavkih napiše smer, v katero želi razmišljati. Takoj pod to zdi se, ne resnica, ampak zdi se, teza je, pa napiše, proti temu pa govorijo sledeča dejstva in pošteno navede tiste, ki pa razmišljajo drugače, ki so razmišljali drugo smer. In potem na podlagi tega zdi se in proti temu govorijo sledeča dejstva, osvetljuje smer svojega razmisleka. In srednjeveški pouk je potekal tako, učitelj je študentom podal teze, torej v kontekstu takšnega razmišljanja. Govorili bomo o tem, ampak nekateri pa pravijo, da drugače. In potem je on razvijal misel in na koncu ure je vedno sledila disputacija. Kaj pa disputacija? To pa je bil ognjevito soočenje
misli, ki so se odpirale študentom v teku podajanja njihovega profesorja. Ampak študente niso govorili, jaz imam resnico, ti je nimaš. Ampak dejansko so govorili o osebni spoznavni resničnosti. Ena od manipulacij, v kateri so nas pa zapeljali, pa je, da nam rečejo, resnica je, to je ideologija. Mi se v imenu resnice med seboj pobijamo, izbijamo, se izključujemo, si nasprotujemo, namesto da bi dopolnjevali in sodelovali. Mi lahko med seboj sodelujemo, samo če govorimo v kontekstu, moja spoznavna resničnost je, ne, resnica je, ker če bom jaz rekel, resnico imam, potem ti, če razmišljaš svojo glavo in dostojno je, da razmišljamo svojo glavo, ne, da nekdo razmišlja namesto nas, mi smo zdaj prišli ravno zato do situacije, ko dopuščamo, da drugi mislijo namesto nas in mi samo prevzamemo misel. Razumete, v kakšno dejansko banalizacijo osebnega razmisleka smo prišli, ni ga več. Ne? Zakaj? To je kontekst manipulacije. Veste, tako kot žabo kuhajo počasi, tako so tudi nas postopoma oddaljevali, ne? Z vabljivimi, to pa je resnica. Ne, to je moja spoznavna osebna resničnost. Tu je kontekst pogovarjana za sodelovanje, osvetljevanje. Ne? Torej, moja spoznavna resničnost in potem me zanima, kakšna pa je tvoja. Ker želim na tvoji spoznavni resničnosti profitirati, da bom lažje mislil naprej. Ne pa, da mi bo nekdo ustavil misel, ker mi pove resnico in jaz moram samo pravilno ponoviti. Ne? No, največji argument, s katerim se nekako utiša ljudi, je to zaupaj stroki. Ne? No, in to je zopet tretja od tem, ki sem jo hotla s tabo načeti. Zaupaj stroki, to se pravi, ti temu praviš, da se religiozno, ne, predstavlja v vse vsebine našega pač delovanja, tudi tja, kjer to ne sodi, v imenu vere, verjami nečemu, nekomu stroki. Ko so videli ti, ki imajo pač interes človeštva, ne, ker je iluzorno misliti, da tisti, ki upravljajo, ki so gospodarji, nimajo računice s človeštvom. Ne? Ko so ti ugotovili, da pač ljudje več ne zaupajo religioznim predstavnikom, ki imajo določen koncept. Ti moraš verjeti, če ne verjameš, ne, potem vera, ne, če ne veruješ v dogme, dejansko nisi naš, si heretik. Ne. So prenesli religiozne koncepte na področje znanosti. Ne. In v zadnjem obdobju smo bili priče, da ni bilo dopuščeno, znanstven dvom ni bil več dopuščen. In takrat sem celo zelo resno razmišljal, da bi se odpovedal nazivu doktor znanosti, ker znanosti ni brez znanstvenega dvoma. Res je, da sem zagovarjal doktorat, ki je napisan, ki je izdan, ampak ko danes berem, dejansko mislim že naprej, danes bi napišal že naprej. Zakaj? Ker se o marsičem preuprašujem in se moram, znanstven dvom mora biti soočenje pestrosti misli, da lahko mislimo naprej. Zdaj pa kar naenkrat so tu doktrine, so tu dogme, treba je slepo delovati po doktrini, po dogmi, ki jo pač nekdo določi, ne pa uporablja dejansko misel, horizont pestrega razmišljanja. To pa ni dopuščeno, to je že zelo namerno, to je postane kar na nek način nestrokovno, neznanstveno, torej ti moraš slepo razmišljati, ampak viš, to, do tega smo prišli na ta način izobraževanja in teh limanice bo potrebno osvoboditi. Sam pravim takole, zelo pomembno je ozaveščati manipulativne prijeme, s katerimi se v nas ukovali v manipulacijo. Njih ozavestiti in se iz njih osvobajati, tudi z ironijo. Potem pa je treba ne se ukvarjati z nekim obsojanjem nekoga, ampak že kreirati alternativo. To pomeni že razmišljati koncept bivanja v osvobojenosti od teh dejansko manipulativnih problemov. Misel mora iti naprej, kreacija mora iti naprej, ker misel ima
silno moč. Tudi zato želijo, da se mi ukvarjamo. Joj, poglej, kaj so nam naredili, kak so oni grdi, pa gledamo v te okove. Ne, to okove možeš gledati samo to, da se jih osvobodiš, še najboljše, da jih ironiziraš, potem pa že gledaš naprej. Ker misel kreira, misel ima silno moč. Pravijo, trije miselno prebojeni prebudijo kvantni premik zavesti. Zato oni, ki želijo nas ohranjati v suženstvu, ujete, ne želijo, želijo, da joj poglej, on je grd, tisti je grd, in potem beremo samo te škandalozne novice, namesto, da bi mislili naprej. Mi moramo misliti naprej. Sam obdobje, v katerem smo, zelo rad primerjam tistemu poročanju, kako Mojze spelje ljudstvo skozi Rdeče morje, ne, iz ene dežele v drugo deželo. Če si zdaj predstavljamo, na obeh, na levi in desni, so bile visoke stene voda, zadaj faraonova vojska. Ampak kaj so morali ljudje gledati? Če bi gledali, veste, tiste vodne stene, bi jih strah zalil, tudi če jih ne bi voda. Ne, če se spomnimo še ene svetopisemske zgodbe, Lot izpelje svojo družino iz Sodome in Gomore. In kaj je bilo naročeno? Ne se ozirati nazaj. Lotova žena tega ne upošteva, se ozre nazaj in okameni. Strah nas okameni. Kaj mora ljudstvo gledati? Ljudstvo mora gledati naprej, fokusirati novo deželo, tam, kamor jih je vodila pot. Tudi mi moramo misliti prebojeno človečnost. Zato nas strašijo z leva in desna, in, ne, ampak mi moramo gledati prebojeno človečnost. Z ironijo, ne, opazovati res smešne koncepte manipulacije, nekaj sva jih omenila, ne, se jih osvobajati, že kreirati. Ampak ste zavese prebuje, jaz sem veliki optimist. Ne. Jaz tudi, absolutno. Pred začetkom šolskega leta, tam koncem avgusta, so me povabili v telovadnico prve osnovne šole, kjer je bilo zbrano, rekli so, 1000 učiteljev srednjih osnovnih šol in pa vzgojiteljev vrtca. Ob meni sta bi bil en pedagog in ena pravnica in še mene so povabili in sem govoril prav v tej smeri. To pomeni, še pred časom je to bilo nepredstavljivo. Zdaj pa pomeni, da so me povabili, da so poslušali, to pomeni, da se zavest odpira, zavest se odpira in mi moramo kreirati prebojeno človečnost, mi moramo ironizirati dejansko smešne koncepte, ki so pa res, da sem se spomnil na atensko šolo. Atenska šola je, ne, mi mislimo, ja, tam pa je bilo šele, če je bil srednji vek mračen, potem atenska šola je gotovo pa bila v čisti temi, kje pa, ne. Kaj je bilo pomembno v atenski šoli? Učitelj je podal učencem samo temeljna spoznanja, ne, orodje za razmislek. Potem pa se je sprehajal z njimi po stebrniku. Ne, zdaj pravijo, ne, da je gibanje, nevrostrokovnjaki, da je gibanje sprošča procese razmisleka. Ne, takrat tega niso vedeli iz teorije, ampak so vedeli iz prakse. Zato se je sprehajal učitelj po stebrniku. Zakaj po stebrniku? Zato, ker so stebri predstavljali temeljna spoznanja. Ampak arhitektura se je vrednotila po horizontu med stebri in učitelj se je vrednotil po zastavljanju pravih vprašanj. Ampak ta vprašanje, Bog ne daj, da bi bila takšna, da bi učenec ponovil, kar mu je on povedal. Prava vprašanja so bila tista, ki so na podlagi posredovanih veden pomagala učencu misliti naprej. To je bila veličina učitelja, ne? Zato je Sokrat pač bil obsojen na smrt, ker je bil specialist v tem, da je pomagal misliti naprej. Ne? Mi mislimo, pomembni so pravi odgovori. Ne, pomembna so prava vprašanja, ki nam dajo misliti naprej, kajti naša civilizacija je dejansko zašla v slepo ulico. In zdaj bo potrebno pomagati misliti naprej. Ne, tu je, da sem se spomnil, moj duhovni oče je bil Taras Kermavner, ne, duhovnik. Se zdaj ravno tega sem hotela dodati. Ja, meni tudi zelo ljub Taras. Sva se tudi eno obdobje družila in debatirala, zelo rad je
ta svoj vinček teran natočil v glaže in potem debatiral. No, to zgodbo, ki si jo tudi parkrat v različnih prilikah omenil, kako se je odval na tebe, ko si se enkrat z njim strinjal in on je bil zelo goreč, strasten človek ne, in se je razburil, kaj bom s tabo počel, če ne misliš svojo glavo. Ne. To je veličina to učitelja. Je, ne? Pomagati misliti za svojo glavo, ne ponavljati. Se to imamo, te informacije imamo, vse temeljne informacije potrebno podati. Ampak pomembno je zastavljati vprašanja, ki pomagajo misliti naprej. Posamezniku ne, in veličina učitelja je ravno v tem. In sem prepričan, da bo v prihodnosti poslanstvo učitelja v usposobljenosti zastavljanja pravih vprašanj. Nekomu, ki ima svojo pot, svojo smer. Ne? Sej, ko je tam v atenski šoli učitelj zastavljal vprašanje, on je prepoznal poslanstvo posameznega otroka in je vedel tudi, s čim ga mora opremiti, ker je videl, v čem razmišlja. Če pa mi poslušamo samo to, kako nam nekdo pravilno ponovi, se ga ne prepoznamo. A te lahko recimo vprašam za en primer, zdaj se mi porodil, kako bi ti usmeril nekoga v tem konkretni zgodbi, ki jo bom zdaj podelila. Ker imaš tudi zelo velik čudo živalic in do tega, na kakšen način so v klavnicah pač... Grozljivo. Imaš tudi čudo tega. No? Ko sem bila še otrok, odraščajoča pubertetnica, sem postala vegetarijanka. Ne? V času 80-ih v mesojedem okolju, ko pač nič nismo vedeli o vegetarijanstvu, niti ni bilo literature, enostavno nehala sem jaz meso, zato ker sem vsa s prijateljico, vsak večer, ko sva se vračali, sva na Bavarskem dvoru zrli v neke, to so bile taki steklenjaki, v katerih so bile informacije, takrat nismo imeli reklam v 80-ih, to se pravi, to je bilo, zelo malo je bilo tega. In tam je imelo društvo proti mučenju živali, ta steklenjak, ta boks, v kjer ga so dejali fotografije iz teh farem, kjer pač vzgajajo prašiče in krav. In to so bile grozljive fotografije vsak dan in po enem letu smo mi dve postale vegetarijanke. No, ampak bistvo zgodbe je ta, do danes. Nikoli nikdar mi ni noben mesojedec, saj ne v moji bližini, v družini, z partnerji, prijatelji, nikoli nikdar mi noben ni niti ne spraševal, niti ne, a veste, tisto, pač, zakaj pa to počneš, ali pa tako, da bi bil kritičen, ali karkoli, nikoli nisem nič tazga doživela. Ampak tudi jaz nisem njim, ki so jedli meso, karkoli pritiskala za slabo vestjo ali pa sploh s kakšnimi vprašanji. Nekako v sožitju smo živeli, ampak vmes na tej poti tega sožitja je pa kar nekaj tudi postalo vegetarijancev. To je moja izkušnja. Ampak zdaj pa opazujem, predvsem na teh družbenih omrežjih, cel kup iz mlade generacije, ki postajajo vegani in zelo militantno, agresivno za moje pojme, usiljivo do drugih ljudi, pač zagovarjajo to veganstvo in to skrb za živali in to povzroči seveda od ljudi nekako še večje zavračanje. Ne? Se pravi, imamo primer res nečesa, kar je problem, vsa ta živinoreja. Imamo potem vmes res nekatere, ki hočejo dobro, ampak to počnejo pač, saj po mojem etičnih standardih, na neprimerne načine, ker usiljujejo nekomu. Morda bo tisti drugi to sposoben čez eno leto, čez en mesec, čez pet let, ampak ni na meni, da mu usiljujem, kdaj naj on osveščeno to sprejme ali pa ne sprejme. Recimo, to je nek tak konkreten primer. Kaj bi ti, kako bi ti vodil nekoga, ki želi dobro, da goji ali pa osvešča ali pa goji neko drugo pozornost na živali, neko drugo skrb do tega. Recimo, to je en tak primer.
Ne vem, če je najboljši, ampak... Ne, odličen. Predvsem bi rekel, ne nastopati s trditvami, ampak zastavljaj vprašanja. Ker vprašanja dajo misliti. Tisti moment, ko mi, recimo, verjamem, da je iz osebne prizadetosti, ne, ko sam vidim te tovornjake, kako prevažajo v klavnice živali, zazjokat. Ampak če bom rekel, bom šel na silo z neko trditvijo, skrajnost prebudi drugo skrajnost. Ne? Je pomembno ljubeče zastavljati vprašanja, ki budijo zavest. Ne? Mi smo se navadili, kot sem že prej rekel, na trditve. Mi moramo dejansko se navaditi zastavljati vprašanje, ki bodo prebujala zavest. Pomembna so prava vprašanja, ki ti dajo misliti. Ne? Tudi nasploh, ne, v znanosti oziroma ne samo v znanosti, so pomembna prava vprašanja. Ne? In včasih je treba, ampak ti se moraš pa navaditi tega. Ti moraš znati zastavljati prava vprašanja, ki niso obsojujoča, ker spoštuješ človeka. Človek je pred mano, ima svojo osebno doživljajsko resničnost, spoznavno resničnost in jaz ga moram spoznati v kontekstu njegovega življenja, njegovega razmišljanja. In če pa že kaj, ne napadati, ampak spraševati. Ampak ne pričakovati, da bom zdaj pa, da bo samo njemu odprl vid. Mogoče bo tudi on v meni odprl kakšno vid. Vedno mora biti oboje stranska odprtost. Ne, jaz zmagoviti za resnico, ti pa tisti, ki ga moram na takšen ali drugačen način tudi na finto vprašanj, dejansko dobiti na svojo stran. Ne, zastavljati vprašanja in ko mi bo on odgovoril, bo dal tudi meni misliti. Predvsem pa je pomembno med sebojnem odnosu tista spoštljivost. Bom rekel, ne bom, ko rečem poniznost, ne pomeni ponižanost, ampak spoštljivost, bi rekel sklonjenost, naklonjenost do nekoga v njegovi življenjski zgodbi, ne, ki, zaradi katere mi pripoveduje tako. Ne, in mogoče je bil tudi ogrožen, zato je še bolj bojevit, ne, zagovarja to resnico. Ne. Razoražil ga bom v njegovi bojevitosti z odprtostjo vprašanj. Ne, ki mu bodo dala misliti. Ne. Veste, ta manipulacija je zelo huda z ideologijo resnice, ne. Ker nas so kar navadili, da imam jaz res, da imam jaz resnico. Prav, ja. Jaz imam prav, ja. Ampak seveda, to, kar je resnica pisano z veliko, te se približujemo, ko drug drugemu osvetljujemo svoje resničnosti in smo ponižni v tistem žlahnem pomenu, kar pomeni spoštljivi, odprti, poslušajoči, skušati v želji biti razumevajoči, ne? Da razumeš drugega v njegovi zgodbi življenja. Ta agresija, jaz imam prav, ti si pa tu, ne? Tudi ko gre v odnosu do živali. Ne? Joj, to je to, ampak je pa to res problem. Ne? Meni je zelo, zelo žal, da so, ker tam živim na Solčavskem, v zgornji Savinjski dolini med kmeti in nekdaj je žival ni vedela, kdaj bo njen konec, ker so naredili to prvič obredno, drugič pa zelo diskretno. Ne. Kaj pa zdaj? Ne? Za Slovence je bila dovolj ena nora krava, če je bila, ne? Če je bila, kolikor sem, ker se je pojavila tam nekaj, ker je zbližo in poizvedujem po moji presoji, ni bila, ne? Ampak je bila dovolj ena nora krava, da zdaj zgranijo strašljivi teror. Ne? Ste pogledali, da je kravici v oči? Ne? To je taka duša noter. To je tudi problem cerkve. Ne? Živali nimajo duše, prosim vas lepo. A je lahko Bog, ki je duh, ustvaril karkoli brez dimenzije lastne biti, brez razsežnosti duha? Mi smo dolžni drug drugega spoštljivati. Najprej vzameš dušo živali, potem pa delaš brezdušnost človekom. Ja, vse kaj pa delajo zdaj z nami? Mnogi kot živino, podcenjeno, izkoriščajo. Plačajo ti minimalno, izkoristijo te do konca, da te ponucajo. Ja, najprej smo to dopustili na živalih. Ko smo to legalizirali pri živalih, kakor da nimajo duše, sedaj so v odnosu do nas, kako da smo brezdušna bitja in zato toliko ljudje pregorevajo, padajo v duševne stiske, ker je odnos do njih brezdušen. No, ampak tudi ta odtujenost od samega sebe, ta tujost, ta vodi v
precejšnje odvisnosti. Ne? Ja. To je tudi ena od pač posledic. Ja. Hrup, ustvarjenem hrup. Ne? Koliko je še glasbe, koliko je hrupa. Ne? Sam se večkrat tukaj, ko poslušam, recimo, če imam odprt radio, rečem, no, sedaj mi predvajajo hrup, o, hvala Bogu, zdaj bo pa tudi nekaj glasbe. Ampak večino je hrupa. Ne? Hrup, zato da ti dejansko razbijajo misel, mi rabimo tihoto. Mi rabimo dejansko obnebje umiritve, da lahko začnejo misli, same po sebi misliti naprej. Ne? Mi rabimo pestrost informacij, da lahko razmišljamo. Ampak zdaj so nas pa kaj? To je ta manipulacija. Torej, človeku dati zaplačilo minimalca. Zakaj? Ker si mu s tem zožil horizont razmišljanja. On bo razmišljal samo, kako priti od tega skozi mesec. Ne? Od tega dne do tistega dne skozi mesec. Vmes mu bil da slab občutek, slabo vest, si kriv, ker otroci niso vzgojeni, ker otroci niso uspešni, si kriv, da nimaš bolj službe, si kar naprej kriv. In tako preizčrpan, preizžet človek, ko pride domov, kaj naredi? Da glavo izključi, vključi televizijo in lahko so nadaljevanke oziroma te resničnosti šovi čim bolj bedasti, da lahko norost tega sveta, norost, ki jo gleda preko ekranu, dejansko prekrije, da realno norost zdrži. To so manipulativni primeri, to je manipulacija, to je zloraba človeka. V človeku vse denar nima v zadju fiktivne vrednosti, nima dobene podlage. Bi lahko da komod 200-300 evrov več, ampak ne, ker je koncept manipulacije minimalec, da zožimo razmislek, slab občutek, strah. Ne? To so orodja manipulantov, ne? Ampak se vedno bolj prepoznavajo. Zakaj? Ker se zavest prebuja. Tudi budisti pravijo, da vstopamo iz obdobja zadremanosti v stanje v obdobje budnosti. In dejansko opažam to pri vedno večjem številu ljudi. Ampak kaj opozarjam zopet? Samo prepoznajte prijeme manipulacij. Ironizirajte manipulante. Veste, tisti, ki manipulirajo, financirajo celo znanstvene konference, kjer obravnavajo probleme, ki so jih oni povzročili. Oni imajo nič proti znanstvenim razpravam. Celo jih organizirajo v eksotičnih krajih, v luksuznih hotelih. To vse plačajo. Ne prenesejo pa, da ozavestimo to in ironiziramo. Ker ironizacija je koncept osvobajanja. Zakaj so imeli nekdaj prebujeni vladari dvorne norčke? Jih spremljamo od faraonov pa do 18. stoletja. Kaj je bilo poslanstvo dvornega norčka? Se ni bilo poslanstvo dvornega norčka biti zabavljač kralju oziroma vladarju. Ne. Dvorni norček je bil visoko cenjena služba. To je bil, kot bi mi danes rekli, supervizor. To je bila oseba, ki je bila izbrana, ker je bila miselno izjemno pronicljiva. Ne? Ker je bila etično nesporna in ker je bila obdarjena z umetnostjo ironizacije, ki jo osvobaja. In kaj je bilo poslanstvo dvornega norčka? Če je videl, da želi vladar narediti neko potezo, ki bi bila nedopustna, kaj je naredil? Šel je k vladarju in mu je najprej izrazil poklon. O, vladar, ti, ki si znan po tem in tem, in mu je mal podpihal tisto dobro, podpihal je žerjavico dobrega in potem je pa ironiziral, a si predstavljaš, da bi? In ker je preosvetljiv žlahnost, je tisto, kar ne bi bilo za žlahno človečnost, bilo v tolikšnem kontrastu osvetljeno z ironijo, da se je kralj nasmehnil in v nasmehu izničil noro potezo. Če pa je kdo od svetovalcev, rečemo ministrov, hotel vladarju, kralju podtakniti nekaj nedopustnega, dvorni norček, se je izslikan, izvemo, ampak smo pa pozabili poslanstvo, je bil vedno ob vladarju. Ne? Ne za, kot sem rekel, za zabavo. Ampak če je videl, da bi nekdo hotel podtakniti v uzakonitev nekaj, kar je nedopustno, se je takoj javil dvorni norček besedi in takoj je imel on besedo, ker je bil supervizor. In potem je kaj naredil? Najprej dal poklon, pripravil je teren. Ne? Najprej poklon kralju, da se je izbral za svetovalce, najbolj etične, modre ljudi. Potem pa je šel proti k tistemu ministru in rekel, a si predstavljate, navedel najprej nekaj dobrih stvari njegovih, a si predstavljate, da bi in je ironiziral to potezo in seveda prebudil smeh
tudi smeh tistega, ki je hotel nekaj potakniti, ta smeh je bil sicer vedno bolj grenak, ampak je skozi lastni smeh izničil norost. Mi pa danes nimamo dvornih norčkov, nimamo te službe, ki bi ustavljala norost. Mi je pravo Tone Partlič, da, ko je bil še poslanec, da je predlagal, da bi ustanovil ministrstvo za smeh, pa je rekel, pa me je srečo, da no, še pa me to potrpljal, pa je rekel, no, kaj ti minister za smeh, niso razumeli. Ne. Mi jemljamo nore stvari resno in to je nespodobno. Norost je mat resno, norost je treba ironizirati in mi toliko tega norega jemljamo resno, zato je ta krasni svet tako zelo nor, lahko. Ampak zdaj je čas, da, ker se zavest prebuja, ne se iti razpraviti resnice, nimate resnico, mi imamo resnico. Ne, zastavljate vprašanja, ki samo po sebi dajo misliti, prebujajo misel. Ne? Ker če nekdo reče, to je res, potem zbudbujamo dvoboj. In to oni hočejo, deli in vladaj. Tisti, ki vladajo, hočejo, da mi se točemo med seboj v imenu resnice. Ne, zastavljajmo vprašanja. To oprijeme manipulativne pa ironizirajmo. Glejmo manipulatorjem v oči in ironizirajmo. Karel, še en problem je, ki ga zdaj ne morem s tem vsem, kar si svetoval, nakazal, ne morem to povezati, pa prosim, če bi lahko ti namesto mene. Namreč tudi vse raziskave kažejo, ta porast narcisizma in sebičnosti, to se pravi nekaj, kar je bilo nekdaj uvrščeno med patologijo, med bolne oblike psiholoških struktur, je danes normativ, je normala. Se pravi, obstaja to porastu tolikšne patologije, ki je postala normalna, je zopet izziv, kako s tem, ne? Kako biti v dialogu s tem, ne? Mislim, dialogu. Ja, razumem. To je vprašanje, kdo je pa to patologijo povzročil. Jaz sem se ukvarjal z odvisniki, kdo je povzročil umik v svet omame, ne? Kdo je patologijo povzročil, da moram jaz ustrezati in moram biti nad ostalimi, mora biti blesteča zvezda. Ne? Ta patologija je bila dejansko povzročena. Zakaj se žabica napihne? Zakaj se odtuji od lastne njej žlahtne podobe? Ja, takrat se odtuji, ko je ogrožena, takrat se napihne. Kdo nas je napihnil v narcisizem? To je zopet treba postaviti vprašanje. Kaj nas napihne v odtujenost? Kaj napihne moj ego? Ne? Ja, kdaj sem se napihnil? Kdaj sem bil ogrožen? Kdaj sem stopil v igro pričakovan? Kdo mi je nastavljal pa podstavljal neke vzorce lepega, idealnega, samozavestnega? Ne? Kdo skozi na kakšne načine? Ne? Če pogledate recimo programe televizijske, ki so namenjene mladostnikom, se tam same napihnjen, se same nimaš realnih kičaste barve, to je vse. Ne? In nekdo, ki hoče biti prepoznat kot vredni, je pa mozoljast, pa normalen, ne ustreza tistim normam. Ne? Jaz se spomnim mojega očeta, ko mi je zrastel prvi najstniški mozolj, pa sem mislil, kako bom zdaj to nikak, pa ne, kaj je naredil moj oče, prišel k meni, pa me lopno po rami in rekel, Karli, bravo, normalen si. Ne? Torej, je postavil normo v normalnost. Ne? Zdaj pa ni več norma v normalnosti in smo mi uspeli odtujiti v narcisizem. Ne? Vse oni so izgnani, oni jočejo, da bi jih nekdo videl, ampak jih lahko vidi kot vredne samo v tistem, kar so jim predstavili, da je vredno, v pričakovanju vlog. Nas so izgnali iz pristnosti v pričakovanju. Zdaj pa je zopet vprašanje, kako to povrniti. Moj koncept izobraževanja je 3-1-1, samo 3 dni. Za temeljne informacije eno, za veščino logike, ne? Mi smo pravili v hipnotično enoumje. Zakaj nam so vzeli možnost razmisleka? Mi moramo dejansko, če hočem razmišljati, uporabljati svojo glavo, moram imeti pestrost informacije. Ne, nas je žene v en balonček ali drugi balonček, ki pa pumpa tega ali pa tega, glavno, da smo napumpani v našo resnico in smo dvobojevalci. Ne? Torej, dajte mi material za razmislek, en dan,
ko bo veličina učitelja v tem, da bo zastavljal prava vprašanja, ki bodo dala misliti, ki bodo prebujala kreativnost misli in en dan za doživljajsko pedagogiko. To je pa vračanje človeka nazaj k samemu sebi. To pomeni posebni tabor, ta dan v tednu lahko združiš v več dni, kjer bodo mladi čez dan doživljali raznolikost čustvenih odzivov, zvečer pa dejansko prepoznavali samega sebe v svoji, bi rekel, pristni žlahtnosti, v človečnosti. Mi jim tega več ne dopustimo. Ampak to je fantastična vizija. Realnost je pa ta, da so to neke vrednote današnjega časa, ki se krepijo za primerjanji, ne? Ta neprestana primerjanja na vseh ravneh, sploh na teh družbenih omrežjih, to so sama primerjanja, koliko je ta bolj uspešen, koliko je tist lepši, lepša ali pa bolj mišičnjak. Ja, sama primerjanja, ne? In to je pač tak vrtinec nekega strupa, s katerim pač je treba nekaj narediti. Posameznik se mora do tega naravnati, opredeliti, zaščititi pred tem. Ne? Jaz pravim, da sem sponosen kmet, ker mi to ohranja naravnost. In ne bi želel v to utojenost, ker to mora biti strašno. To je bleščavi pekel. Ne? To je izgnanost v bleščavost, kjer skr naprej gledaš, a sem všečen, a imam lajke, ali ustrezam, ali sem in, a sem natne. To je zame pekel. Ne? Ne bi želel ta pekel. Ne? Bogu hvala, da imam kapelo pa štalo. Ok, kaj pa te, ki so v tem, ki so v tem peklu, kaj je tist korak, tiste moči, da lahko se pred njim zaščitijo, iz njega izstopijo, se distancirajo ti do tega, morali... ki je ta skratka, tist center moči, ki jo lahko nekdo v sebi aktivira? Center moči je samo, če imaš nekoga, ki te je vzljubil v tvoji osebni resničnosti. Če nimaš nekoga, ki bi te vzljubil, prepoznal v tvoji osebni resničnosti in te iz napihnjenosti vračal k tebi samemu, je ta izhod po moje nemogoč. Torej imeti moraš nekoga, potem pa moraš imeti obnebje tihote, predvsem pa to, da te nekdo vidi lepega v tvoji osebni resničnosti. Ker nas so izgnali od nas samih prav zaradi tega, ker so nam govorili, kakšni moramo biti, nekoga. Rešuje pamet, odreši pa ljubezen. Ta te reši, ki te vrača k tebi samemu. Ne? Meni je to pomagala tudi duhovnost. Ne? Pri ljudeh nisem našel tisti polni meri, ampak tako sem prej rekel, ko stopim v kapelo, doživljam, izkustveno doživljam. Bog zame ni teorija, je odrešujoče izkustvo. Kako me, bi rekel, išče, gleda, ljubi v moji osebni resničnosti. In to je meni tisti vzorec, po katerem moram tudi sam iskati tisto, kar je za to fantastično masko v tistem človeku osebno resnično. Ne? In veste, prihajajo mnogi, ki želijo samo ta pogled, da bi jih končno nekdo videl v njih samem, ker so od tega narejanja, od tega igranja so tako neskončno utrujeni, tako neizmerno osamljeni sami in tako globoko zaradi tega žalostni. Ne? A misliš morda, zdaj se mi tako trnilo, Karel, ker si tudi prej nekako pojasnival, kako borba proti nečemu, ne? Verjetno tisto drugo samo ojača, prestavi v neka dvobojevanja in tako. In kako je pomembno te neke usporedne nove prakse, nove resničnosti. To je odlično, to je to. Ne? To je nove prakse, ja. Recimo, da bi... Ja, sam sem, nimam več toliko energije, ampak da bi recimo, ali pa, mogoče, vidi, na konjskem vrhu, ne, med poletjem, recimo, kot ena mese, recimo, koncept tega, da se začne, ja, nek tip, hvala, ker si mi dala misliti, bom razmišljal. To sem ti že drugič.
Že pred enim letom, ja. Res. Viš, ampak tako, ne, se to je, meni je pa to tako čarobno, kako nekaj se utrne, ne, tako kot balonček. A mi boste pomagali? Ja, absolutno. Ja, absolutno. Ker je potrebno prebuditi. In pol je pač nekaj časa se neka stvar sestavlja samo od sebe, skrivoma, nevidno, življenje teče skozi nas, potem, tudi če ga ne nadziramo, srce utriple, tudi če ga ne nadziramo, možgani delujejo, to je meni čarobno. Vse deluje tudi, če mi to ne nadziramo in pa se šteje, ko nekaj dozori. Ne? In potem začne valoviti. Tako, ja, tako. Ne. In se širijo valovi. Hvala. In ta, recimo, kako bi rekla, to socialno omrežje nečesa drugačnega, podpornega, koliko je to izjemno dragoceno in pomembno. Ne? Ja. Ker v samota tudi, zato ker tista tišina je tudi pomembna, zato da mi okrepimo, sploh ne vem, kjer besede ne uporabim, no, pač ta stik sabo z globino, bivansko globino sebe, ne. In je to seveda zelo pomembno, samo te socialni stiki, to socialno mrežje, ne samo z ljudmi, tudi z drugimi živimi biti in z naravo, z celoto vsega, ne. To je pa tudi pomembno in zelo manjka. Veš kaj, čas je dozorel za to. Ja. Trenutek nas, dejansko, to je tako, ko prije pomlad in podpre, da se prebudi neko novo življenje. Mi smo prišli v trenutek, ki kliče, da se nekaj novega prebudi. Ne? Veš, na začetku, ko si omenil pač Frančiška, ne? Ja. Meni je prišel v roke, ko sem imela 16, moje okolje je popolnoma neverno, ne, ne krščansko, ne katoliško. Jaz sem bila v izrazito nekrščanskem okolju. Ne? Tako, ampak skozi svoje raziskovanja, kar koli mi pride knjižica od Frančiška in ko berem in ko sem ga brala, ta njegov stik z gospo Luno in s soncem in s kamnim živalmi, to je mene zaznamovalo. Ta stik z res vsem, z vsem stvarstvom. Ne? Vsi smo bratje, sestre, tudi in, luna, voda, zrak. Ja, no in zdaj nedavno poleti zelo rada, ljubi prostor mi je gost Martuljk, zelo čaroben. In ga vsako leto imam, ljubim bolj, zato ker je tam špik, ki je kot piramida in jaz ga doživljam kot varuha, ki bdi nad vsem, ne? Tako zelo intimno, globoko. In zdaj po leti, ko sem bila tam in sem pač odhajala po enem tednu bivanja nazaj v realnost svojega doma, sem šla na zadnji sprehod in ko hodam, se poslavljam. Adio, špi... Nisem bila tega zavedala. To vedno počela. Adio, špik, adio, drevo, to mi je bilo neko drevo, ki mi je bilo ljubo. Adio, studenec, se vidimo. Yeah. Tako in šele pol... Ko sem se vrnila tam k skupini in je nekdo vprašal, kje sem bila, nekaj pač poslovit sem se šla od vseh, ne. Tako in so tako zelo, zelo prikupno reagirali vsi, ne, da to je pa res pač hecen, ne. Videla sem, da to ljudje napočnejo, no, zavedala sem se, da počnem nekaj, kar ni toliko običajno, ne. Ampak, Karel, to je nekaj meni najlepšega. Ta, ko sem nekje ta stik z vsemi temi elementi, ki me obkrožajo in pa se od njih tudi poslovim. Po 3 letih bivanja na Konjskem vrhu, ko sem se nekega večera vrnila domov, sem dozorel v zaznavo in sem zaznal, da so vsa tista drevesa, posebej stara drevesa, v odnosu do mene, da imajo do mene osebni odnos. Ne? In je to tako neskončno lepo, ne? Najti brate, sestre v drevesih, kot si rekla, v reki, v gori, v kamnu. Ne? Tam ti si bila že pri meni doma in veš, tam je veliko kamno, ampak vsak tisti kamen, vsak megalit je zgodba, ima poseben odnos, je tam na začetku tisti piramidalni kamen, ki dejansko preveri. Ne? Neverjetno. Ne? Sem rekel, a je lahko on, ki je nad vsem,
apostol Pavel je napisal, tudi v vsem. Ne? Je igriv, je v odnosu. Ne? Vse krščanstvo ima sveto trojico, ampak ne samo krščanstvo, to so tudi nekrščanske religije, imajo Boga v odnosu igrivosti, v trojstvu. Ne? Bog je igriv in se res želi biti v odnosnosti med vsem, kar nas obdaja igriv. In to je tisto najdenje svobode. V tem zelo lepo piše Indijanci, aboridžini, govorijo o tem. Ja, in mi verjamem, da se bomo iz izgnanstva vrnili k temu, kajti zaves se prebuja. Je pa zelo res to, kar si rekla, treba je ljudje, ki so k temu poklicani, omogočiti, da to vzvalovi. Torej ne samo sanjati, ampak tudi udejaniti, kajti ideja je danes zato, da jo udejaniš. Povezati se tukaj in udejanjati, kreirati. Ne samo v mislih, ampak misel naj prebudi tudi dejanje. A lahko, Karel, si vem, da je to zelo težko, ampak če je mogoče, da saj odbereva par zelo bolj konkretnih nasvetov za ljudi, ne? Kako si saj na začetku v nekih korakih pomagati. Recimo, vprašanje tebi, kako si v hrano tako brezkompromisen stik s sabo, da si v okolju od svoje družine, recimo, ki pač ni bilo tako verno, kot so neka druga okolja, kljub temu si se odločil za duhovniški poklic in te na koncu družina to tudi sprejela. Ampak to je bila kar potrebna neka moč notranja za nek tak korak. In potem si bil v tem nekem institucionalnem okolju cerkve in tudi se nisi ravno podredil vsem, kako bi rekla, pogledom in dogmam, ki jih pač neka uradna institucija zagovarja, nudi. Ne? Tako da že samo ta dva primera, torej iz česa najti to notranjo moč in sliša sebe in tudi pač to neko notranjo moč, da človek sledi temu svojemu notranjemu klicu. Evo, ko si omenil Sokrat, on je govoril, da dajmo, ne, ta notranji glas, ne, ki mu je prisluhnil tako, da se je sredi ceste ustavil, ko in potem pač prisluhnil in stal sredi ceste, da je oblikoval to misel iz globin. Kako ohranjati, negovati ta globok stik s tem svojim globokim pristnim bistvom, ki s notranjim glasom, kakorkoli to pač imenujemo? Sem imel to srečo, da me niso mogli nikoli do konca izgnati od mene samega, preprosto zato, ker nisem mogel biti uspešen. Po merilih tega sveta sem namreč težek dislektik. Ravno na področju, kjer sem doktoriral, recimo, če rečemo temu pisanje slovenščina, so me že v prvem razredu hoteli poslati v posebno osnovno šolo. Edini cvek, ki mi je grozil ob konferenci, je bil v prvem letniku srednje šole pri slovenščini poudarjeni in nepoudarjeni zloge. To pomeni, da nisem mogel ustrezati. Sej, drugače bi mogoče jaz celo prodal, ne, za sprejeto, za ploskanje. Še zdaj gre na živce neko ploskanje. Ne, nisem mogel in zato sem... Zato me niso mogli nikoli čisti znati iz mene samega, od mene samega. In zato sem bil tudi ne samo igralec pričakovan, ampak sem vedno na nek način ostajal tudi sam v sebi, ker nisem mogel iti čisto ven iz sebe. Ne? In tu sem iskal tisto več, tisto umiritev, duhovno potešitev. In tako je postal moj šef, pisano z veliko temu, kar rečemo Bog. In nisem, so mi bili šefiči vedno na neki distanci, ker mi niso mogli posrkati. Ta disleksija je bila verjetno varovalka.
Obenem pa mi je omogočila največje uvide, ker nisem mogel misliti utirjeno. Sam pravim, da so geniji ljudje z napako. Ker ne moreš misliti po pravilnem postopku, ampak ti do dobrega rezultata iščeš, tavaš, iščeš in ko iščeš, so tu številna odkritja. Ne? Tako da je zame, to sem prvič razmišljal o tem, hvala za to vprašanje, disleksija. Zdaj, zadnja knjiga, ki sem jo napisal, kakor na nebu, tako na zemlji, Zvezdne poti, se na drugem mestu zahvalim disleksiji, ker brez nje ne bi prišel, ne bi našel nove dežele, ne bi našel številnih uvidov in ne nazadnje ne bi našel tudi samega sebe. Vedno sem še bil, niso me mogli izgnati čist iz mene samega, ker nisem zmogel ustrezati pričakovanjem, v katere bi mogel popolnoma vstopiti in sebe dejansko zapustiti. Zato je bil, sem bil še vedno nekje upet v lastni jaz in ko si pa v notrini lastnega jaza, tam je pa stičišče med nebom in zemljo, tam si že, ena definicija je moja bit v biti biti, je pa tudi moj jaz v jazu jazov. Ne? To pomeni, tam sem bil še vedno upet v tisti božanski del samega sebe. Ne? In verjetno mi je to pomagalo, da so imeli pa zaradi tega institucije z mano vedno težave. Ne? Ker nisem mogel ustrezati, se predati šefičem, ampak je zame šef tisti, ki se piše z veliko začetnico in to je ljubezen. Ne? A ni to čarobno, Karel, kako je nekaj, kar je bilo lahko za nas recimo v otroštvu, v odraščanju največje breme, ja. Kamen ali pa neka peklinska izkušnja, preizkušnja, travma, rana, nekaj hudega, lahko potem, zato ker smo mogli s tem preživeti cel obrant, razviti zaščito sebe samega, marsikej, ne, nas je pritisnilo, da smo razvili in je to potem kasneje skozi življenje postala naša največja moč, arzenal tiste moči ali pa, ne vem, recimo razprl nas je v empatijo, v to sočutje, ne? Že to je neizmerno bogatstvo. Zaradi nečesa hudega, kar se nam je pač dogodil skozi odraščanje. Ne? Tako da tisto, kar je, deluje kot nekaj hudega, minus se je potem skozi življenje izkazalo kot, ne sem kot plus, ampak kot vir naše moči lahko. Tudi ne bi nikoli recimo napisal teh 95 te za izhod iz slepe ulice vzgoje in izobraževanja, če ne bi doživel, kako je v sleherniku, tudi takrat v meni, potreba, da me vidijo vrednega. Ne? Vsak starš želi slišati, da ima zlatega otroka. In vsak otrok želi videti strani oseb zaupanja in ljubezni, da ima polno vrednost, da je zlata vreden. Ne? In če jaz ne bi doživel tega, recimo, ko so poklicali mamo v šolo, pa ker jaz sem pisal črke na vse možne in nemožne načine. Ne? Ker nisem videl razlike. Jaz nisem videl razlike pri črki N, ali je tako prav, ali je tako. Zdaj le ta hip še zdaj le ne vem, čeprav sem doktoriral na slovenistiki, ne znam, nimam zdaj le točno v glavi, ker je tudi malo trujena, le se že upravičujem. Viš, to je tudi koncept, ne? Ne? Se še vedno moramo pričevati. Ne, kaj bi pol? Ne? Tako je tako, vse eno. Ja, ampak če se človek upraviči iz enega čuta do drugega in meni to lepo. Če se pa upravičuje za to, da svojo masko pa neko lepo podobo sebe ohranja, to pa ni pol. Ne? To pa ni, pač vedno je namen ta, ki od tehta. Ampak sem videl, recimo se spomnim, recimo, kako lepo natančno sem prepisoval črko v prvem razredu, ker sem hotel biti pohvaljen, prepoznan kot vreden od strani moje učiteljice. Ne? Ampak še zdaj se spomnim, ko je prišla k mojemu sošolcu, ki je sedel ob mene, ga je pohvalila. Ne? Pa je pa prišla do mene pa rekla, kaj pa je to? In je približno polovico ne jo prečrtala. Ne? Jaz nisem videl razlike. Ne? Nisem videl. In veste, kakšen dahav je to? To je dahav, dobesedno. Ko ne vidiš razlike, je pa pol prečrto, no, ti vidiš vse isto. Ne? In potem pokličejo starše.
Potem starš te gleda, ki ti želi vse dobro, te gleda nesrečno, je res moj otrok tak, se ne reče butast. Ampak ti vidiš, da nisi, vidiš, da nisi. Vsak otrok pa mora videti, da je v njemu danih talentih. Zato sem rekel, prepoznajte slehernika, to, kar zdaj, kako zdaj ocenjuje šola. V prihodnosti se bojo držali za glavo in bojo rekli, a je bilo to mogoče? Ne? Kako je bilo to nazadovanje? Atenska šola, srednjeveška šola. Potem to, a je to mogoče? Ne? Ne? Z rdečo ne more biti napisana, se je lahko napišla samo petica. Vse ostale ocene ne smejo biti pisane z rdečo. A je to težko razumeti? Ne, ni težko, če ti veš, da se tam nekdo za nekaj trudil, pa ni zmogel na tistem področju, ker pač na tistem področju ne samo, da nima talenta, mogoče ima talent, pa je genij, pa ne more misliti po utečeni poti in bo zato odkril, ne, če lahko povem primer mojega prenečaka v tem času COVID zapor, ne vem, kjer razred se učijo, odštevanje stotic, ne, in je, pač ga je zanimalo, v šoli se še niso učili in je na svoj način, čisto na svoj način, pogruntal odštevanje stotic. Sam nisem vedel, kako je prišel do tega rezultata in pa sem pošlal to prijatelju Rudiju Mogetom, profesor matematike in znanstveniku Andreji Deteli in sta mi odpisali genialno. Fant, dečko je odkril sam tri matematične aksiome. Ne? In potem nečakinja pošle, pač boj, da je tudi takole prav, ampak odgovor je bil, naj ne dela svojo glavo, ker ga bo že učiteljica naučila, kako je pravilno. Ne? Utirjeno. Ne? Uniformirano. Ja. Uniformirano. Ampak čas se prebuja. Mi bomo odložili uniforme. Najbolj se bojte uniformiranih ljudi. Ker ti padeš hipnotično v tisto uniformo. Ne? Razumeš? Ampak uniformiranost v konceptu, v mislih, v pač pogledu na svet. Tako, ampak najprej tudi navzven nas uniformirajo, da se lahko mi med sabo pobijemo. Ne? Ker veš bi pa videl človek človeka, ne? Tak pa gledaš uniformo. Ne? On ima tako čelado, on ima pa drugačno čelado ali pa nima čelade. Ne? Veš kaj, Karel, se mi zdaj tako nekako porodil, ko si govoril, ko si z rokami kazal, ne, pač te manipulativne prijeme. Ne. A ni eden najbolj močnih vzvodov, tam, kjer smo mi najbolj ranljivi, je ta želja po ljubljenosti in želja po vrednosti. To, da sem ljubljen in vreden. In na teh dveh ravneh, na dokazovanju tega, da smo ljubljeni in da smo vredni, tu smo najbolj ranljivi za kjerekoli lovke in tukaj se nas zahakla in tukaj se nas lahko manipulira, tukaj se sprožajo strahovi, želje, skratka vse tisto, kar nas potem uklešči, zato ker se toliko borimo dokazovati celemu svetu, da smo dobri to, kar smo. Pa še nekaj, ne, usposobijo nas za realnost odnosa kot dobre priložnosti, ne. Ker tudi ti, da spečeš eno dober kolač, moraš vedeti za recept, ne, ali pa imeti naravni občutek že torej, glede teh kombinacij. Tudi za dober odnos, ne, je vredno, pomembno imeti, biti usposobljen. Zato sem rekel, en dan v tednu za doživljajsko pedagogiko. To pomeni, na čem največja nevarnost je idealizacija. Ne. Mi si želimo, nas je neko hotenje po neki popolni sprejetosti. Ne. Ampak to ti ponudi duhovnost. Pa si lahko Boga predstavljaš kakorkoli, imaš svojo pot do njega. Ker pa tega ni, potem vnesemo koncept idealizacije v nekega človeka. Mi smo pa drug drugemu samo, dva se zaznata kot zanimiva, dobra priložnost za rast v odnosu, ki se pa dogaja v preraščanju tudi skozi krizne situacije. Ne? Prvo to, potem pa, da odnos lahko gradimo na eni osnovi, to pa je, da se med seboj spoštujemo, da smo pravični, da smo odgovorni. Ne? Osnova vsakega odnosa je, da imaš ti poosebljeno spoštljivost do drugega, ne? Pravičnost, odgovornost. Potem pa še določene sestavine, ki ti pomagajo, recimo tisto, ko sem prej govoril o dvornih norčkih, ne? Najprej je pohvalu, da ne gremo skozi
koncept te negativne pedagogike, ne, ker nam so kar naprej govorili, kaj še ni, kaj še ni, kaj še ni. Ne. Če mi imamo potem ta privzgojen občutek, kaj še ni v odnosu in govorimo samo to, kaj še ni, odnos ubijamo. Ne. Meni je rekla Gabi Čačinovič Vogrinčič, je rekla 5-1 je razmerje. Ko si enemu povedal, lej, to je, hvala ti za to, tu si čudovit, a bi lahko mogoče to? Ti imaš potem moč, da ti isto recimo premik narediš. Če pa si, ker želim samo dobro, ti govorim samo to, kaj ni dobro, pa ubijemo odnos. Ne? Ampak mi moramo vaditi, meni so mladi v komuni rekli, da bi rabil vsaj 3 leta komune, da bi se navadil videti to, kar je, ne samo videti, ampak poosebljeno biti hvaležen, da bom se lažje soočil s tistim, kar ni pri meni in pri bližnjih in v situacijah sveta. Ampak jaz to vadim zdaj že 10 let, pa mi še vedno ne gre. Ne, če bi pa vadil to od otroštva, bi pa mogoče lažje bilo. Ne? Recimo to, potem da opazimo, koliko krasnega okrog nas pravijo, da je za zadovoljstvo v življenju pomembno na dan ozavestiti vsaj 12 stvari, zakaj sem pa lahko hvaležen situaciji. Potem, da se ne pogovarjamo več v imenu resnice, ne, v medsebojnih odnosih, jaz imam prav, ti nimaš in pol se deremo drug na drugega, na fronti se streljajo, tu se pa deremo. Zakaj se deremo? Ker želim biti slišan, ker je v meni muka, ker hočem biti slišan, ampak ne morem biti slišan, če govorim, res je, to je tvoja osebna spoznavna resnica. Mi moramo znati govoriti, od resnic moramo prijeti v govorenje osebna spoznavna resničnost, osebna doživljajska resničnost. Ne tak si, ampak tako sem te doživel. Ne? Ampak to so orodje, ki bi jih nam morali kot veščino pomagati poosebiti v otroštvu, nam pa jih ne. In ne kritizirati osebe, temveč nekega dejanja, neko je. Dejanje, ki ga je nekdo storil, neke naravnanosti, ne pa njega kot osebe. In tudi vedno se vprašati, kaj je v ozadju, da je to storil. Ne? Skušati uvideti njegovo zgodbo, to je pa odnos ljubezni, da mu pomagaš z pristopom, ki se ga naučiš izpeljati. Ker vsako dejanje je pokazatelj mene samega. Ne? Tudi ko naredim oslarijo, je zato, ker sem nevešč, ker nisem še moder, ker ko drugega ranim. Zakaj z drugega ranim? Kdaj drugemu težim? Ko me nekaj teži. Spravim temu doživljajsko prenašanje sporočil, zelo pomembno v medosebnih odnosih. Ker recimo, primer, neka trgovka, ki mora 1000 ljudem reči prijazno dober dan, ker je to pač privablja v trgovino, poveča dobiček, ona je še vedno na minimalcu. Ampak ona bi morala za ta prijazni 1000-krat izrečeni dober dan dobiti povišico in to krepko, ker je ona da iz sebe, iz čustvenega arzenala, da tisto energijo prijaznosti. Kako naj zdaj ta trgovka, ko pride domov, reče doma prijazno, dober dan. Ona je bila zlorabljena, čustveno zlorabljena, ampak nekdo, ki ga zlorabijo, dobi recimo ta najstarejša obrt, dobi vse plačano. Ona ne dobi to plačano. Ne? Ona je tu zlorabljena, ona spoh ni ozavestila, da je tu zlorabljena. In ko pride doma, ona ne more reči prijazno, dober dan, ker je cona njene zlorabljenosti. Ne? Kaj bo ona naredila? Ona bo dejansko bližnjim sporočila na ta način, da jim bo povzročila svojo doživljajsko resničnost. In zakaj? In bo slabe volje, bo tečna, bo nelagodna. Moja mama je bila trgovka, na blagajni je delala, spremati je mogla dohodne klice. In ko je prišla domov, vedno nekaj ni bilo. Ali čevlji niso bili zloženi, pa smo sestro čevlje zložila, pa ni bilo pred hišo pometeno, smo pometla. Ne, ona je nam sporočila na ta način, da je povzročila svojo doživljajsko resničnost, ker je prišla domov in v tistem, kar je bila ona, kar je ni zmogla biti sama. Mi težimo, ko nas nekaj teži. Mi smo zbodljivi, ko nas nekaj zbada. Ampak mi ne nismo zvadili koncepta doživljajskega prenašanja sporočil in potem se odzovemo kak. Spet si tečna, sem si lahko prijazna, sam do nas ne može biti prijazna. Spet nam težiš. Ne? To je dialog obstreljevanja. Nas bi mogli navajati dialog sočutja. Kaj te teži?
ne pa dodati, ker mi težiš, ne? Ampak kaj te teži? Ker mi bližnjim na simbolni ravni jim sporočamo svojo doživljajsko resničnost, ki niti ne znamo mogoče izraziti. A so nas učili pogovarjati o naši izražaj doživljajsko resničnost? Nas so učili, kak je bilo v šoli, si naredil nalogo, si se pripravil, ne, funkcionalno, ne pa doživljajsko. Mi se bomo morali zopet učiti za stali doživljajsko vprašanje. Sem kar asi še čustvenega sveta nismo sposobni niti ne zaznavati mi sami, kaj šele izražati, recimo. Ne? Ja. Že tukaj se zapletemo in pademo. Ne? In potem sodimo. Ne? Ne, recimo jeza je nedovoljena, ki je neprijetna. Ne? Jeza je pokazatelj. Fantastično. Čist fantastično. Ja. Pa še moč, da ko se razkajfamo, ja, dobimo moč in nekaj premaknemo. Ne? Ne pa, da zdaj ostanemo jezni v tem čustvu. Ne? Ampak če to mi razumemo, recimo zato sem rekel tist en dan v teden doživljajska pedagogika, ko bi se mladi potem zvečer ob ognju pogovarjali, kaj sem doživel, bi prepoznavali posamezna čustva, da je pokazatelj. Ne? Jeza. Je nekje pokaže stopno občutljivosti, ker ne samo, da imamo prag bolečine, imamo tudi prag čustvene občutljivosti. Ne? Prepozna samega sebe. Obenem pa, kaj je to v meni povzročilo? Kje so bila prekoračena tisto, ko sem rekel, osnova je spoštljivost, pravičnost, odgovornost. Mi moramo to prepoznati, ampak ne zdaj na nivoju zopet še enega ocenjevanega predmeta, ki teče na nivoju teorije, ampak doživljajske pedagogike. In ko bomo hoteli ljudem res dobro, jim bomo omogočili te tabore doživljajske pedagogike. Dokler pa tega ne omogočamo, pedagogi naj vejo, mislim tiste strokovnjake, ki imajo ključ v rokah za to, da imajo radi mlade samo funkcionalno za izvrševanje tistih nalog, ki bodo profitabilne pa za nekoga. Veš, kaj se mi včasih tako kot v prispodobi zdi, ne, kot da imamo dostop do mnogoterih inštrumentov, znamo igrati na nekaj njih, iz česar nastanejo čist zanimive stvaritve, ampak recimo jaz si želim poslušati orkester, jaz si želim poslušati simfonijo, jaz si želim biti Beethoven. Tako da, in to je ta radovednost in širitev osvajati pač vse te ostale elemente, s katerimi lahko v življenju proizvedeš simfonijo. Orkestriramo, In potem, ko se to prepleta, ti inštrumenti, ne, ker smo res, ne, bi nekdo rekel, ja, kako grejo ta ukala skupaj z godali, ne, nekaj tako subtilnega, kot je violina, tam pa nekdo tolče, gre skupaj. Ampak dejansko nas mora učiti harmonizacije. To o tem govori Platon, ko govori o glasbi, ne, harmonizacija ali pa vaditi ples, usklajevanja, ali pa vaditi, to sem zdaj poslušal nekega alpinista, sem pozabil katerega, navezo, ko gredo v gore, pa se naveže in imaš občutek do najšibkejšega člena podporno, to so vaje, sodelovanje in dopolnjevanje in tukaj ne, in dejansko bi rekel, vsaka institucija, vsaka ustanova bi morala imeti zbor na simbolni ravni, kjer bi vadili to usklajevanje, da si ne bi šli sam na živce, ne? Na živce si gremo, ker se ne znamo uskladiti, ampak bi vedeli, da mora pa to malo vaditi. Ne? Doživljajska pedagogika, to je vaja, ne? To je vaja, da se potem pa nam pride čist samo po sebi, da on, da se sopran, pa alt, pa bas, pa tenor, da se ujamejo. Ne, ne samo v zvenenju navzven, ampak tudi v sočutenju, v ravnanju, v sobivanju. To se da, ampak je treba vaditi. Koliko vaje imajo zbori, ne? Predvsem pa, veste, je treba, to je pa problem, ne? Zborovodje, ne? Kdo dirigira to disharmonijo? Kdo dirigira to, da se mi med sabo dejansko dvobojujemo, obkladamo z resnicami, se izključujemo, namesto, da bi vadili dopolnjevanje in sodelovanje? Tu, veste, tu bomo morali dejansko prepoznati in ironizirati tiste pajace, ki so res pajaci, ki dejansko
počenjajo to in so nas uklenili v te koncepte. Ampak Bogu hvala, lete dozoril je čas, da te koncepte manipulacije ozaveščamo. Zdaj samo ne smemo preveč gledati v njih, pa šimfati tiste ironiziraj, pa se samim v sebi nasmej, poglej, kak sem bil tukaj, pa kreiraj novost in jo vadi novost. Ne? A lahko sploh še kaj dodava ljudem za popotnico za v naslednje leto? Toliko lepih misli, Karel, toliko lepih misli, res. Vadimo novost, ja. Kreirajmo novost in jo vadimo z ljubečim pogledom v zgodbo slehernika, ker s tem, kar je, nam pripoveduje predvsem, da želi biti v ljubezni rešen in pa zato odrešen. Karel, hvala iz srca. Maja, hvala tebi. Hvala vsakemu, ker ste zgodba življenja, ki ja. Bogati. In hvala vsem, ki to poslušajo in hvaležni bomo, saj je za kjerkoli odziv od teh, ki najo bojo poslušali, ker tudi odzivi so zelo dragoceni, navdihujejo in so čarobni. Tebi, Maja, sem pa neizmerno hvaležen za pobudo, da bo ne samo beseda, ne meseda, tudi dejanje postane. Prosim za pomoč tebe pa še marsikoga. Hvala. Z veseljem. Srečno. Srečno.